pomlad prišla z oblaki šumečimi, pa bo pomlad prišla z rožami rdečimi, s tistimi rosnimi, mladimi rožami. O, kak se po rožah tožim. To je zapisal Ivan Minati, naš pesnik, rojen v Slovenskih Konjicah. In ob tej priložnosti se spomnimo, da je 100 let od njegovega rojstva. Govori o pomladi, spoštovani. Tudi za nas je prišla pomlad tukaj v Skomarje. Dragi prijatelji, 25 pomladi že imamo z Jurijem Vodovnikom in z njegovim košem. Danes namreč začenjamo novo sezono literarnih večerov tukaj v Skomarski hiši pod skupnim naslovom Jaz imam en star znucan koš. Verjamem, da se je ta koš že precej znucal, ampak v njem so nove pesmi, nove knjige in nove glasbene točke. Ta hiša pa je pred kratkim žal izgubila skrbnico, gospo Magdo Drozg, ki ni samo odklepala duri te stare hiše, ampak je z vso ljubeznijo, skrbjo in ponosom skrbela za ta spomenik ljudske dediščine in veliko krat tudi kaj povedala na naših literarnih večerih. Bila je tista nit med zunanjim svetom in med to hišo tukaj, ki jo danes pravzaprav zelo pogreša, tako kot mi. Magda, hvala ti. V imenu Kulturno-umetniškega društva Vladko Mohor iz Zreče in seveda v svojem imenu vas toplo pozdravljam v tej sobi, ki je danes spet malce oživela s tem dimom, kajti zakurjena je bila spet peč po dolgem času in malo prej smo se šalili, ne, da to pomeni malo, kako bi rekla, nostalgije, tako pa veselje, prihaja velika noč in take stvari, ki se bodo, veseli dogodki, ki se bodo dogajali. Prisrčno dobrodošlico pa seveda izrekam naši današnji literarni gosti, Slavici Biderman iz Celja, dobrodošla s pomočjo. Slavica je bila že na prejšnjem literarnem večeru kot glasbena gostja. Danes je namreč z nami tudi Stojan Knez iz Velenja in gospa soproga, pa seveda prijatelji, ki je imel 190. literarni večer. Gospod Stojan, pozdravljeni. Seveda pa je tako, da smo veseli tudi drugih glasbenih gostov in danes imamo posebno priložnost spoznati. Z nami sta Maja, zdravo, in Vlado Ravničar iz Buharine. Tako, pred nami je 191. literarni večer. Ta večer nam omogoča skrbnik oziroma lastnik te hiše in naš dolgoletni sponzor Weiler Abraziv Zreče. Zato se tudi iskreno zahvaljujem za vso podporo. Preden pa v resnici začnemo, Slavica, danes je bila boljša pot na Skomarje. Ja, zdaj sem tretjič, prva je bila iz Vidnica, druga pol takrat, ne, ki je bil mrak, je bil že lažji voziti, a ne, da človek ne rukne kam dol v kakšnega, ne. Tudi danes pa eno uro prej, kar je za moje pojme, evo pa še kolegica z mano, ko sem zmer nekako zadnji moment, ampak se poboljšujem. Odlično. Povedati še moram, da se ta dogodek tudi snema. Gospod Vojko Korošec, pozdravljen. Dravo. V okviru fotosekcije, ki deluje znotraj Kulturno-umetniškega društva Vladko Mohorič, tale dogodek posname, zmontira in ga pripravi oziroma naloži na
internetno stran našega društva pod zavihkom Galerija video utrinki. Tako da, če boste si želeli še enkrat ta dogodek ogledati, greste na to stran in uživate. Danes smo že slišali citre in še jih bomo. Ampak poglejte, ženska, ki ima rada ljudi, glasbo, knjige, slikanje, ženska, ki z odprtim srcem govori o medsebojnih odnosih, o tegobih staranja, predvsem pa o nauku narave, ki vedno vse postavi na pravo mesto. Slej ko prej. Slej ko prej. Ta izjemna ženska je danes med nami. Življenje nam je dalo priložnost, da poznamo vsestransko umetnico Slavico Biderman iz Celja in njeno življenjsko in pisateljsko zgodbo. Jaz bi rekla, da je to ženska s klobukom. Zakaj? Na najino prvo srečanje namreč prišla s klobučkom na glavi in naredila name en tak eleganten, ljubek vtis. S pomočjo citer, s pomočjo svoje poezije, knjig, bo ta vtis naredila tudi na vas. Čeprav danes nima klobučka. Piha veter. Preden pa spoznamo Slavico, bi jaz želela, da se nam predstavita naš lepi par. Tako da bi mogoče Maja povedala o vajinem kulturnem, glasbenem udejstvovanju. Izvoli. Dobro večer. Imenova sva Maja in Vlado Ravničan. Zdaj, jaz sem tu v tej vasi na Skomarju odrasla, tako da tudi ta hiša poznam, on tule bo. Midva sicer poudarek pri pesmih, ki jih izvajava, dajava na starejše narodno-zabavne pa ljudske pesmi. Tako da teh novejših nekih različic tu pri radiju ne boste slišali. Imamo pa izredno rada jaz starejšo glasbo, tako da tudi na današnji večer bi želela vam to predstaviti. Tako da upam, da vam bo prijetno. No, v tej priložnosti bi rekla, da je zelo prijetno srečati takšen par, da goji tako stare pesmi in da se zanima za to, predvsem pa tudi to, da je sposoben take prijetne komunikacije, kot smo jo imeli mi, kajti včasih se zgodi, da ti mladi pač rečejo, ja bom pa ne bom, pa bom pa ne bom, ne, tu pa, to je to, ni, ne, to je ena res lepa vrlina, tako da hvala lepa. Tako pa spoznajmo našo Slavico. Jurij Vodovnik bi rekel, zelo lepo je, da nekdo sedi pod tem mojim kotom in da piše pesmi in da verjame v tisto, kar je zapisano v zvezde. Slavica, ti si se rodila v srečno družino, je bila to še naprej potem taka usoda, ali kako se je začelo tvoje otroštvo? O jo, v bistvu lepo, jo, kje je že to, kam leta grejo. Bila sem kot drugi otrok, od štirih. Dobila sem očetovo ime. Tako, da sem, se pravi, bila hči, pa da imela sem dva brata in potem čez 8 let sem dobila še eno sestro. Dejansko sem bila v bistvu zelo priden, radoznal, radoveden otrok že ves čas. Moj ata je bil mizar, od spodi pod hišo pritličil oziroma kako pol klet je bila delavnica, gor stanovanje in zmer, kaj kaj rabil, je kar za eno lajšno vrtu strop in to je bil cahen, da mora se nekdo malo prijeti pomagati. Brat en in drug sta letela, ko strela, takrat sta se imela za učitelj, ne vem, ko mami je tudi. Jasno, če ni bilo drugega ona, ampak jaz sem bila pa večno, tako nekako sva imela eno tako navezo, da sem bila skozi, evo bi rekla, asistent v tej njegovi delavnici. Prijazen, super.
skos nekako res me je imel rad, pa verjetno to pomoč, pa ne vem, očitno res kot praviš, zdaj z te perspektive od leta nazaj seveda nisem kakšne zvezde, ne me hecat, ne. Ampak dejansko zdaj res, potem smo malo starejši, ko vidimo, kako se to življenje obrača, ja, da greš človek rekel, oziroma potrdil, da dejansko imajo neke zvezde moč nad nami, da smo kot neke šahovske figurice, ki nas od gor nekaj malo predstavlja, malo sem pa malo pjane. Kaj naprej, ja? Oba sva evo tudi bila znamenje zraka, da mogoče tudi to, ne vem. Tako da, da v bistvu, no tudi on je bil res... ustvarjalec, rokodel, z delovom, pridan in tako naprej. Pa postavljam, da sem po njemu jaz tudi nekako to vsestransko, bi rekla, oblikovanje v takem materialu, unem, tretjem, bilo, kjerem, tako da. Tudi te je vedno oblikovanje zanimalo, ne? Ja, ja. Kjeren kraj si se pa rodila? V Celju. A, v Celju. Celju. Ja. Uh-huh. No in kasneje bila si žena, mamica in v bistvu uspešna poslovna ženska. Ima ta kombinacija srečen konec? Kako se je razvijalo potem v življenju? V bistvu v življenju je zmir mal gor, mal dol, konca še ni in jaz upam, da ga še enkrat ne bo. Tako da. Ja, mislim, kot verjetno vsi imamo vzpone in padce, a ne? Sigurno, da je v nekem trenutku hudo, težko, ampak v bistvu, če pogledam recimo nekako leta nazaj, ko smo končali, jaz sem oblikovno končala, v Ljubljani potem duhovno univerzo, so se poročili, imeli službe, otroke in tako dalje, potem že leta, jaz sem prvo službo delala v Ljubljanskem dnevniku, torej v tiskarni, takrat smo še filme lepil ročno, ne, potem v Mladinski knjigi tudi, kot montaža v tiskarni, ne. No in evo zdaj na koncu, oziroma kako se ciklično potem to vse obrne, nikoli niti sanjala nisem, ampak evo je tako, da res, takrat smo vsi samo nekako, verjetno mnogi ali vsi, ali jaz ne vem kako v tem okolju, pač, ko sem jaz živela potem v Kamniku, sem ostala pač gor. Delo, kot absolutna in največja vrednota, da je pomembno, kaj, kakšen partnerski odnos graditi, boh ne dej. Takrat smo vsi že, mislim, da 85 leta sem začela s samostojnim poslom, mož takrat seveda tudi. To smo delali non-stop, delali. Tako da je potem, seveda se nekje se sulo, materialno bi rekla, vse v redu, kupovali nove avte, potovali, nide, parfumerija in take stvari. Tako da res v bistvu življenje zmer jemlje, daje se prav takrat dobo, kakšnem ravnovesju takrat ni nihče govoril, samo pri nam ne. Dejansko samo dobesedno, samo res materialni nivo, ne. No in potem, da skrajšam, da ne bomo preveč zdaj dan zabredla, mož je potem leta 97 umrl v prometni nesreči in če povem 4,3 promila alkohola v krvi, glejte, lahko uno, kar zaključimo in vsem tistem, ko kdaj preveč pogledajo v kozarc, rečemo, glejte, kam lahko, oziroma kam to pripeljamo. In potem je sigurno v človeku ogromno nekih tistih, zakaj nisem jaz kaj bolj bila, ali odločna, ampak nimaš kaj, gledajte, vse se skrečaš, vse se scufaš, pa nekaj voziš, pa tako naprej. Mislim, da res potem take stvari oziroma taki paci človeka potem oblikujejo res čist na drugačen način, kot tisem, ki gre vse gladko, čeprav dvomim, če gre vse gladko, ampak recimo, ko je smrt, ne, je to verjetno res ena taka velika preizkušnja v življenju. Ampak takrat v bistvu, mislim, vedno je tako, življenje na eni strani daje, na drugi jemlje, ne. Materialno, bogati, uspešni, ampak evo na drugi strani nekega družinskega življenja, da bi si vzeli čas drug za druga, pač ni bilo, ampak težko je eno in drugo, sicer se je v končni fazi danes na istom, ne, ali še slabše to potrošništvo. Zato mislim, da bi res bilo verjetno dobro, ali jaz ne vem, na kak način upominjati, pa ali moramo vsi iti skozi neka obdobja, tudi to razmišljam, da verjetno, da mora tako biti lastna izkušnja, ne.
da se za, ker če bi jim rekel, da je ne toliko delati, pa je malo na svetu, da je malo z otrokom, s partnerjem, pa je rekel, itak ve se, ko pa ti veš. Tako da vedno je v življenju, življenje, če preveč na eni strani da, na drugi vzame. Tako da večno to ravnovesje in v nekem doglednem času siguren življenje, narava, Bog, kakor kdo pravi stvari nekako postavi v neko ravnotežje. Za en čas. Ampak potem spod prijeli novi dogodki. Tako, tašno je pač življenje. To se pravi, se veliko stopnic mogla prihoditi, da vidiš to, kar vidi ja, zdaj, ne? Absolutno, tako. Absolutno. V bistvu res imamo včasih občutek, ne, da smo eni, res tista, ki na življenje nekako, res z nekimi bolečimi izkušnjami, velikimi, čeprav vsak ima svojo, tist, če te zob boli, je najbolj hudo. Če te je ono, ki je nogo odrezal, njemu ni tako, se nam lastna bolečina zdi zmer nekako največja. Ne. Ampak sigurno, potem jasno je seveda silno pomembno, kako to, te lekcije, te preizkušnje dojemamo. En, recimo neke ženske se oblečejo, ne vem, še zdaj v času se v črno, pa žaluje celo življenje za njim. Mislim, me se zdi, to ni pot, je treba pač, ko smo živi, živeti naprej nekako in v sebi porihtati, pošlihtati, nekako tudi sebe vprašati, nekoliki delaš je, recimo v partnerstvu ali kjerkoli, kjer sta dva je vedno krivda do neke mere obeh. Ne. Nekako izkušati potem, nekako analizirati in po, ne vem, mogoče analizirati svoj del in ga nekako probati, mogoče izboljšati tam, ker imamo občutek, da smo mogoče tudi sami kiksali. Ne. S tem preveč dela, to sigurno ni v redu in ni časa in tako dalje. Ne. Ampak ti si se spopadala s tisto trenutno situacijo, ko, je bila, ko si bila najbolj na dnu, si imela največ poguma, ja, res, največ znanja, res, največ res, trajnosti, ne? Res, in uspela, res, v bistvu res, uspela, ne? Delala, uspela, hvala Bogu, evo ima hči, evo ga ne pozabil na njo. Tako, pa vnuka. Pa vnuka, pa vnukinjo, tako, pa vnuki in vnuki, to zdaj že drugo, ko so zdaj z generacija, kjera, to je pa druga galaksija, ne? Hvaležna seveda za vse, ampak tukaj so pa čist drugačni izzivi, hči, hvala Bogu, superca. Tako da življenje je šlo naprej, res vedno sem pa nekako vse te bolečine, travme take drugačne, vedno reševala z delom, leta nazaj, ne. Leta nazaj, delo ogromno, recimo je bilo, dela kupna moč je bila seveda bistveno večja, ne. Tako da, da sem zmer nekako, bi rekla, prijetno s koristnim, nekako imela in ta občutek, pač, da, da je to ta pot. Na tem, ko zdaj zadnjo, torej bi rekla nekako v prvi polovici delovne dobe ali delovnega časa ali ciklusa, bi rekla materialno super, vse dobro kupila stanovanje, eksistenčno, avto in tako dalje. No, potem je ta globalizacija prišla, sem je seveda pa meni sesulo do neke mera, pa sem se hitro ujela, začela več z risanjem, slikanjem, razstavljanjem, tako da je spet nekako šlo in seveda kaj še z novim izobraževanjem. Ne? Ker dejansko to, kar smo evo zdele že koliko 40 let, 45, kje so te časi, ko smo recimo hodili v srednjo šolo, študirali, koliko so v bistvu že znanja, se spremenila, nadgradila, tako da če hočemo slediti temu trendu in biti na trgu, moramo in še enkrat moramo se dodatno izobraževati. Tako da sem potem ogromno, ne vem, mislim, preko 20 teh certifikatov, vse živo preko izobraževanja na računalniku, ko mi prej nekako kot rokodelcu ni bilo, ko je to zguba časa in tako naprej, ampak potem nekako sem, no, tako da sem to in potem sem začela seveda s pisanjem ob smrti mojega očeta 2012, mislim, to me pa potem nekako tako sesulo. Ne vem, za starše verjetno nikoli ne mislimo, da bojo umrla, ali se jaz nisem, ali nisem imela časa, ali joj, noro, res, to so res take lekcije. In takrat me je to nekako potem tako sesulo. Čeprav smo skozi bili v nekih dobrih odnosih, no nismo živeli skupaj, ampak smo se obiskovali, slišali in tako dalje. Ampak sem imela občutek, a ne, da takrat, recimo smrt moža, ok, se je bilo hudo in takih in drugačnih občutkov, ampak treba je bilo šibati naprej, delati,
In sem nekako se reševala, kot sem rekla, s tem, ampak sem razmišljala, da me je potem smrt očeta tako sesula prav zaradi tega dodatno, ker v bistvu tiste občutke, ki jih v nekem trenutku potlačimo, a ne, vse je v redu, ok, pač vse tako je bilo, mater, vse, kakor smo rekla, ne, pit pa uno pa tako naprej, da je verjetno potem te občutki potlačeni se v nekem dogodku enakem spet vrnejo in bi rekla še potencirajo, predpostavljam. No in takrat sem nekako ugotovila, jasno spet razmišljala tako in drugač, ne, in takrat sem pa nekako prišla, to je bilo zdaj že v zadnjem v bistvu času, se pravi od 2012 naprej, da sem najdla rešitev v pisanju. Tako je nastala ona prva knjiga, posvečena mojemu očetu. Nekako sem poezijo, rime, klasično rimo, ne, tako da nekako človek prelije nekako to bolečino, ta čustva na papir ali računalnik ali bilo, kam v glavnem, da jih da ven. Ne. In sem dejansko res to, mislim, da je bila zelo dobra zadeva. Jasno, bolečina ostaja na vsak način, da ostaja, ne za ljudi, za starši sploh in za vsemi pač, ki odidejo, ampak nekako lažje gremo naprej. Ne. Tako, no potem čez 3 leta, ko sem se jih nekako sestavila, je umrla mami, ampak takrat sem podmislila, šok seveda, očeta možganska kap, mami srce, čez noč. Po eni strani, ok, človek rekel, v redu, po drugi tako. Ampak takrat sem bila že nekako bolj zdaj oborožena s to terapijo, kako se bom rešila. In sem takrat spet začela pisati. Tako da sem potem to drugo knjigo Spomin na moja dva, združila pač spomin na očeta v poeziji in tudi na mami. Ne. Tako da sem nekako, bi rekla, to nekako bistveno lažje preživela, čeprav, še enkrat pravim, izguba staršev je res, res velika zadeva, praznina v življenju. Ampak rešitev, in priporočam mogoče tudi vam, ni glih zdaj nujno, a ne, da glih poezija lahko proz, ali karkoli, da človek da ven, a ne, da v bistvu nekako sprocesira to zadevo, bolečina je potem nekako lažja in tako da pisanje ali dnevnika, ali bilo česa, tako da to priporočam vam res vsem, odlično, samo tako. Kdaj pa si začela s citrami? S citrami sem pa potem začela, delala sem potem, to mi je bila pa tudi dobra izkušnja in velika lekcija in mislim tudi zelo popotnica do konca mojega življenja, imam še dolg časa na mendlic, ker se moram še toliko naučiti in ker se želim še res veliko naučiti. Znanje podeliti seveda tudi z drugimi, zmer se učimo drug od drugega, na enem področju recimo jaz vem malo več, na drugem vsak izmed nas, a ne, in če se pogovarjamo, zmeri nekako neka znanja lahko pridobimo drug od drugega. Ne. Tako da sem potem se, v domu sem delala 2 leti, predtem pa sem še leta 2014 bila v Franciji, ta moja prva knjiga je imela kar dober odziv, ne, in so potem, da ne bom zdaj razlagala na kratko, delala v Franciji in sem potem s starejšimi seveda in tam ugotovila, kako s francoščino sem se seveda učila, ne, ampak jasno, to je spet proces, ne. In tam ugotovila, kako je dejansko so moje risarska znanja dobro urodje za delo s starejšimi in tudi dementnimi. No in potem, ko sem prišla nazaj, sem to potem potrdila nekako še v domu ob Savinji v Celju s starejšimi, ker sem še vedno kot prostovoljka. Tale korona je zdaj malček to omejila, ampak kljub temu, evo, smo v starih tirih. Tako da, in potem primerjavo sem opisala to francosko izkušnjo in tukaj v domu, v tej knjiga Ravnovesja na visokih petkah, ko se naše osebne petke višajo, se pravi 55, 56, se nižajo petke na naših čevljih, da lažje obežimo demenci, tako da je ena taka miselna igra svetora za ženske. Ne? Deso je pa tudi, da je več, dvakrat več ali še več žensk dementnih kot moških. Da smo že kar nekako pri tem. Tako da pisanje, no to je pa zdaj dejansko res način življenja moja zadnja leta, ne?
tako zdaj že 12-13 let, do zdaj sem napisala 6 knjig in seveda 7 je v delu, ker ko si enkrat v tem raziskuješ, prisluhneš, potem razne izkušnje od starejših ljudi v domu, a ne, ko povejo to uno, potem vidimo, kako je zdravstvo, vidimo, kako je farmacija, kako vse drago, se pravi, tako kot naša mlada dva gosta, a ne, ogromno, se pravi, tudi jaz igram evo tele naše ljudske pesmi, a ne, če mi ne bomo, je adios, ne. In da je res ogromno neke modrosti, znanja, tudi od starejših, ne si bo o zeliščih, o čuda stvari, ki nič ne stanejo, samo da nekako gremo ven, da nismo na teh telefonih in na teh zadevah. In kar je pa mogoče še tudi silno, bi rekla to, pa še nisem pri nobeno tudi slišala, videla, da dejansko jaz komplet knjigo od zasnove do tiska naredim sama. Računalniško oblikujem, prelom strani, ilustracije, tako da samo zadnji klik v tiskarno in to je to. Tako da to je res bila mukotrpna pot in ogromno, bi rekla, sivih las, ali ne vem, če sem še vsega, ampak v bistvu tam, ker je volja, je tudi pot in dejansko res se človek išče, malo vpraša tega, da recimo kakšne zadeve o postavitvi ali to, ampak zato je potem pač treba graditi, nagrajevati tako, da evo, to to. Evo, prosila še za eno, kaj si. In kako se potem tudi ta cikl, to sem tudi enkrat zelo pred kratkim razmišljala, začela z delom v tiskarni v prvi službi, a ne, in evo tudi zdaj zadnji cikl, se prav zadnje življenjsko obdobje, spet knjige. Spet knjige. Čeprav zdaj bistveno, mislim pa tudi, bi rekla, pomislite mogoče tudi vi, mislim čist nenačrtno, ampak življenje, da kar samo nekako, sem ima kdo tako izkušnjo, da kako smo tekom življenja čez velikenih takih in drugačnih se iščemo potrebe na trgu ali tako, ampak potem, evo, na koncu pa v bistvu se krog sklene, kot dan in noč, veselje, žalost. Kako? Aha, zdaj pa bi mogoče še to, da bi se kar navezala, mrmranje, mislim, da tle opisujem. Se pravi, ljudske pesmi, ki jih poznamo vsi. In prepevanje, ples, učenje inštrumenta, to so super vadbe za naše možganske celice, da se ustvarjajo nove sinapse, ki so odgovorne, celice, ki so odgovorne za naš spomin. In ena izmed njih, se pravi prepevanje, ples in vse te zadeve, ena izmed njih je tudi mrmranje. Poznamo, ne? Pa ne vem, sem imela prej prisluhe, ali je kdo malo mrmral, ali tako. Tako da vas zdaj vabim, res vse vabim, da, kje so tiste stezice, to poznamo vsi, da zamrmramo, da mrmrate in potem se aktivira ta vagusni živec, a ne? Da v bistvu vse je vibracija, ne? Da nekako telo zavibrira, da ni uno mrtvo. Tako da, evo, da vas vabim zdaj, kje so tiste stezice. Evo, prej sem je pa tole zataknil in mi je takoj ena nota rukljna. Prenaglasni? Zvorim, ok. Thank you.
hvala lepa za ta glasbeni užitek. In bom kar jaz se navezala na tvojo knjigo Napotki za dvig energije. Dejala si, ne, da vsak človek pač naj se nekako usmeri v eno smer tisto, kar ga zanima, oziroma na, ravnajmo se na pozitivo, na pozitiven fokus. Ne? In zgodba, ki jo vam bom prebrala iz te knjige, je, kako bi rekla, malo za dobro vzdušje. Zelo poučna. Zelo poučna, ampak tako malo za dobro vzdušje. In prav gotovo pa prinaša pozitivno sporočilo, tako kot tudi naš današnji literarni večer. Naravnajmo se na pozitiven fokus. Naj povem zgodbo. Gospa Fani je župniku svoje fare potožila, da ne bo več obiskovala cerkve in njegovih maš. Župnik jo vpraša: "Zakaj, draga vernica, v čem je problem?" Fani mu odgovori: "Ne morem več gledati, kako neprimerno oblečeni hodijo ljudje v cerkev. Moti me tudi, ko mnogi med mašo gledajo v telefone in tudi tipkajo po njih." "Prav, draga vernica, to je vaša svobodna volja. Vendar pa bi vas, preden odidete, prosil še tole. Med mašo vzemite kozarec vode in naredite par krogov ob stenah po cerkvi." Fani res vzame kozarec z vodo in stori, kot je bilo naročeno. Ob slovesu jo župnik vpraša: "Ste danes videli, kako so bili ljudje oblečeni in kaj so počeli?" "Ne, nisem opazila, ker sem pazila, da ne bi polila vode," odgovori Fani. "Tako je, draga vernica, vsak lahko počne, kar želi. Če se boste posvečali le tistemu, zaradi česar ste prišli v cerkev, ne boste niti opazili, kaj počnejo drugi in kako so oblečeni," ji pove župnik. Tako je tudi na vseh drugih področjih našega življenja. Bodimo pozorni, imejmo fokus na svoja dela, pometajmo pred svojim pragom, sneg pa lahko kidamo tudi pri sosedu. No, dobro, na srečo. V bistvu, če lahko tle zraven rečem, verjetno je kakšen izmed vas bral George Bukaja, ne? On v bistvu, svetovno priznan pisatelj, ne, piše več ali manj pravljice. Ne? Ampak v bistvu tako, njegov slogan misli nekako, da je pravljice otroke uspavajo, odrasle pa zbudijo. Tako da v vsaki pravljici je neko sporočilo, ko če smo le malček pozorni, jo razumemo. In kaj je še pomembno je, da se potem probamo po njej tudi ravnati, da kadar smo malo preveč na zanese sem, da pogrevamo kakšne negativne zadeve, ko nas nekako spet zbujajo bolečine, preklop na pozitivno, ker ni vredno, ker potem spet nekako vse obudimo in smo spet na tisti negativni frekvenci. Zdaj, Slavica, ne vem, boš predstavila tole knjigo ali tole drugo, kako je zdaj v tem prvem delu? V glavnem v tej se pravi, kot sem že prej rekla, ravnovesje v visokih petkah, aha, ta je mogoče res super, dobesedno terapevtski priročnik, izšla je 2017. In profesor Pirtušek je napisal tukaj tudi spremno besedo in pravi, to delo je tudi terapevtski priročnik in recept, ki ga je napisalo življenje. Ravno tako kot članek o zdravilih ali recept za tablete, ki ga sam kot zdravnik že desetletja predpisujem nekaterim bolnikom z demenco. Čestitam za res lepo in humano delo, uporo bo mnogim ljudem, seveda predvsem svojcem. A ne? Profesor doktor Pirtošek, Zvezdan Pirtošek doktor, medicine, nevrolog, pa ne vem, koga še v Ljubljani, v glavnem. Res luš
luštna, luštna knjiga, prevedena je tudi že v angleščino, za slepe in slabovidne in tudi v elektronsko obliko. Tako da to je res delo, res univerzalno, dobesedno, kar res toliko je ogromno teh depresivnih stanj in demence in seveda pa ne samo pri starejših, tudi pri tragika, pri mlajših, ker je toliko vseh obremenitev, psihičnih, takih drugačnih in naši možgani enostavno vsega tega ne zmorejo. Ne. Tako da v bistvu tukaj res potem opisujem to francosko izkušnjo in našo slovensko, kako se v Franciji spopadajo z demenco, ne, kako pa pri nas. Ne. Pri nas je zadeva demenca, če boli spet ali zop ali karkoli, ni problem. Jo, se še radi pohvalimo v niza, tle v teh čakalnicah, že ne vem kako je leta nazaj. Imam sladkorno, imam uno, imam to. Ampak gledajte, vsaka misel je energija, vsaka misel, beseda je energija in jo potem, če jo res uporabljamo in skozi se nekako v tem negativnem krogu spet vrtimo, dobesedno prikličemo, ne, vesolje razume to pač tako, tako da res ta pozitivna naravnanost, se pravi, kolikor se da družiti, ampak evo, to smo zdaj že verjetno, kar vsi sploh po tem koronskem ne vem koga, da vsak zase, te telefoni, pa ne, blagor, vam upam, da ste kjeri v tle gor doma, ko ste v teh v naravi, ki je dejansko treba miga, treba iti ven, pa okoli hiše to narediti, pa uno, ne. Tako da res akcija in druženje, radost, veselje in potem je seveda še čuda nekih zadev. Včasih je imela vsaka vas, vsaka cerkev svoj pevski zbor. Pa so ljudje hodila, ne. Zdaj se nam zdi, ali se jim zdi kar nekaj vse brez veze. Pa plesni tečaj, pa folklora, pa čuda vseh teh zadev. Včasih je res bilo to nekako vse porihtano, pošlihtano. Zdaj se, no res je predvsej to, se pravi televizija, pa računalniki, elektronski mediji, kratko malo, da, je, da so ljudje bistveno drugač, manj socialni, manj povezani, ampak kam vodi pa seveda to v depresijo pri mnogih, mnogih, se pravi, možganske celice krnijo in mogoče še beseda, dve razlika televizora, pa recimo slike, ki nam ali na TikToku ali bilo kje, o, kako je fino, se nam ne, smo tam lepo, vse leti. Naši možgani sicer spremljajo dogajanje, ne, ampak so pasivni, to je pasivno spremljanje. Če pa recimo beremo knjigo, pa naši možgani iz prebranega teksta ustvarjajo sliko. Zato je bistveno, bistveno velika, bistvena razlika in tudi vadba za naše možganske celice in zato je branje tako zelo priporočljivo. Ne? Tako da res priporočam, ampak ljudem mislim, da je dosti tako nekako brekla, ampak evo, potem, ko pride račun za vse, kar naredimo v življenju narobe oziroma ne prav, slej, ko prej pokasiramo račun, potem se lovimo, joj, kaj bi, kako bi, takrat je že dosti krat pozno, ne. Tako da res malo tega, malo unga, pa se človek kar nekako začuti, ko zavibrira s človekom nekako, ne. Moja Jasmin, učiteljica Jasmina Leviča, ko sem 2017 hodila k njej, no, v dom, ko so prišli iz glasbene šole enkrat, in so igrali po oddelkih, jaz sem delala na tem dementnem oddelku, ne. In so prišli kot obiskovalci, da so pač ljudem po sobah zaigrali. In ko so s temi, takrat sem prvič videla citr, videla in slišala tako od blizu, ne. To so se mamca spet večina, jaz ne vem, v domu takrat se je bilo 90 ali 25% žensk. To so se jokale, to res ta zvok, res to tako poboža dušo, ne. Kakšne take te pesmi, ki jih v bistvu ne slišimo več, pa to so v bistvu pesmi, naše korenine, pesmi naše mladosti, otroštva in tako, da... Mogoče kakšno pesem iz te knjige? Lahko. Izvoli. V kjero? Bo sama izbrala. Mogoče. Joj, kjero bi zdaj. No in potem tole tudi, ena gospa, ko sem imela na eni predstavitvi, ja, kar imejte to knjigo. Kako je narobe? Ko so premajhne črke. Ne. Že te črke so večje od štandarda, ne. Te, ko pa zdaj pišem, so pa še večje. Mnogi res
in ne vidimo, pa še z očali, evo, ta škoda, da, ja, kjero zdaj, ha, bom njeno že najla. Mogoče tam na Tulu rosi, ne? Jesensko je jutro, v suhih travah je rosa, z daljave meglene zdi se mi, tečeš bosa. Z belo kopreno pokrivaš si boke, kot zlomljen metulj se oklepaš mi roke. Se te želim dotakniti, ko me slično jih tiš, da to jutro si rosa, skozi meglice hitiš. Kot drobna snežinka prišla boš z neba, prinesla pozdravljeni košček srca. Tako da v bistvu v tej pesmi, če mogoče res, torej vse se spreminja, se prav voda je v velikih oblikah, a ne? Se prav rosa, dež, voda kot voda, led, sneg, megla, a ne? In dejansko v tej pesmi sem nekako, ne vem, če ste nekje ta prehod, a ne? In jaz mislim tudi, da človek nekako fizična telesa, zdaj, ko smo tukaj, smo, ampak smo bistveno več kot to fizično telo, a je tako? Da v bistvu duša res, kot pravijo, je ena energija, ki kroži, kot vse v življenju, a ne? A kjero bi mogoče še tole? Pa še eno, ja. Ja, pa ne tako žalostno, ne. Kakšno bolj veselo. No, mogoče, da, kje tista? Rože nabirat na travnik sem šla, na tem, kjer živim, zdaj poti ni do tja. Stopila bi rada do belega grma, a zame do njega je pot zdaj prestrma. V sanjah videvam še trate zelene, a ne vem, kje so ptice, da ne slišim nobene. V mislih še božam potoček in griče, vedno še hiša domača me kliče. Hvala lepa za enkrat. Ja, zdaj imamo pa priložnost spoznati naša dva mlada glasbena gosta, Maja in Vlado, izvolite. Ljuče, vidr ledi,
pa tako nežni valček, da bomo zdaj le kar eno tako nežno pesem prebrali. Spravica, če dovolite. Ja, z naslovom Hrepenenje. Pobožaj mi, prosim, spomin, ki ga nosim, da povem ti potiho, da imam te še rad. Prebudi mi, prosim, zaklad, ki ga nosim, in pojdiva skupaj v novo pomlad. Poljubi mi lase in misli na čase, ko bom s teboj še enkrat spet mlad. Zate pišem to pesem, ti veš, da sem resen, zapleši z menoj, kot že davno takrat. Bilo je neko hrepenenje, mogoče želja po časi, ko smo bili še mladi. Ne. To je v bistvu vse zdaj nekako iz tega obdobja. V bistvu tale knjiga mi je žal zadnjič, da nisem ti vnedala, to je nadaljevanje, se pravi srednje petke so zakon, ne? Zelo aktualne korona zgodbe, ko v bistvu je verjetno sesula mnogo družin, ampak ok, to je tudi sesula, ampak je splet okoliščin nekako tej družini dal, priporočam jo imajo v knjižnicah, dal v bistvu nekega starejšega gospoda, ki je živel čez cesto, malček je šepal in tako naprej, ampak živel je sama. Ne? Tako, da so se potem nekako skompanirali, bi rekla, da so potem v njegovi hiši prirejali razna srečanja, ker je pač njihova hiša zgorela. Mogoče še kjerkrat nekako res v tej knjigi, ki je res luškana. Ampak glede potem, ker je bil ta koronski čas, ni bilo predstavitev, pa je nekako, ampak evo, čas je še tako, da je zdaj prekla po tole še bolj nekako v obdelavi in predstavitvi. In so potem se, recimo, mogoče tako potupi v tem, da so rekli, pač imamo ob ta in ta dan razna srečanja, danes bomo govorili o napotkih, torej napotek ali napot, pot, če hočemo modrosti ali učenja je vedno oska, tam je premalo nekako, da bi hodili v štrica nekako tako. No in potem tukaj v tej knjigi glih prav razčlenjujemo, ne. Največkrat mislim, oh, bom pojedel to, pa bom zdrav, ne. Ampak mi nismo v bistvu samo fizična telesa, ne, ko bi samo jedla in od tega živela, se prav smo duhovna, duševna, rabimo duhovno, duševno hrano. Eni grejo k maši, eni molijo, eni trenirajo jogo, eni meditirajo, v glavnem nekako pač se pravi, potem čustvena energija, čustvena telo, frekvence so seveda silno, ko se jih sploh ne zavedamo, kako pomembne, kako glasba, recimo moja Jasmina je rekla zmeri, citre so inštrument, glasba iz citr poboža duše, a ne? Recimo ta glasba je za ples, harmonika in tako, pa tudi če počasa na lunvalček ali bilo kako, a ne? Tako da v bistvu vse je res energija in ene stvari zavibrirajo nekako z nami, druge tiste, ki ne se jih odmaknemo, tiste pa, ki jih pa bužimo in smo blizu njih, a ne? Tako da je res veliko enih zadev, kar lahko storimo zase, storimo pa roko na srce. Tablet, no, bi bil uno najboljši, ampak to je res ona skrajna rešitev, prej pa lahko naredimo ogromno. Mrzlo tuširanje, mogoče bo kakšnega kar zvila, ampak evo tuš požene kri po naših žilah, kakšen kristalček soli v vodo, da imamo, se pravi, elektrolite, ampak seveda nejodirano in nerafinirano sol. Radost, veselje, čuda stvari, suho ščetkanje telesa, ne pozna kdo. No, ravno masaža. To je, ne? Kaj vse je suho ščetkanje. Ja. Tako, odpre zamašene pore, pospeši krvni pretok, tako. Odstrani odmrle delce kože, učvrsti kožo in tako dalje. Ogromno. Potem lahko si, recimo je super, če pripravimo doma, vemo, da vse tele umetne, unežajvce pa to,
ko pipnemo tisti tekoči detergenti, več ali manj sama kemija, pripravite si, evo, dan današnji ali pa jutro, si imate kakšno sodo, ima sodo bikarbono, 2-3 žlice olja, lahko pač mandeljovo, olivno ali kjero pač maste, a ne? Potem par kapljic, recimo telih, kakšnih osvežilnih, eukaliptus, vanilji, čokolada, kjer vam pač všeč, rupnete not in dejansko se s tistim potem naredite peeling telesa in žajfa se sploh ne uporablja več. In je v bistvu to spet za peeling, za prekrvavitev in ker je glihan tok olja noter tudi, da se koža ne izsuši in ne uporabljamo dejansko nobene kemije. Zanimivo mi je bilo pri tej knjigi tudi energija las, ne? Ja. Zdaj, če lahko preberem tole, na kratko tole, ja. Glede izjavzov. Poznamo do energijo las, kako pomembna energija je to. Jaz sem pred leti že to v teh indijancih slišala, ampak se veste, čez enega not, očitno še ni takrat človek nekako dozorel, ne? In potem, ko sem res zdaj zadnja leta, ko res na računalniku iščem, to slišim, tam lastna izkušnja, zakaj sem zmer vsa sesuta, ko grem frizerju, jaj, tako da, ne vem, kakšne so vaše izkušnje, ampak evo, da je, prosim, seveda, seveda. Energija las. Med vietnamsko vojno so ameriški psihologi primerjali sposobnost vojakov za specialne namene. Za zaščito ameriških vojaških enot v Vietnamu so potrebovali ljudi s paranormalnimi sposobnostmi, ki bi bili sposobni predčasno zaznati nevarnost približevanja sovražnika. Ugotovili so, da imajo močni in lepi Indijanci med drugim tudi sposobnost, da že ure prej zaznajo nevarnost. Zato so predvideli, da bodo v Vietnamu lahko s svojimi sposobnostmi zaščitili ameriške vojake pred sovražnikom, ki bi se jim nameraval približati. Ob poklicu v vojsko so izbrane dolgolase Indijance seveda postrigli. Zgodilo se je, da je v Vietnamu sovražnik dobesedno prišel v ameriški tabor, saj postriženi Indijanci niso bili več sposobni zaznati nevarnosti kot prej, ko so imeli še dolge lase. Ja. To se verjetno že slišali, da je, ne? In s tem fenomenom so se ukvarjali psihologi, ne vem, kaj so še oni vsi stručnjaki v ameriški vojski, ko veste, da so to kapacitete in ne vem kaj. In dolga leta jim ni bilo jasno, govorili so pač, revni so in tako naprej, oni so šli pač zaradi tog, da so dobili denar, ne. Ampak v bistvu taka razlika, ko se je to zgodila, ne, ko so jih postrigli, no in so potem tudi strokovna potrditev, ne, da je v bistvu, da so naši lasje tako pomembne energijske antene, da se tega večina sploh ne zavedamo. In kako imate vi občutke, ženske si seveda s tem, ko te lase štrihamo, verjetno te antene verjetno tudi uničujemo, ne? Tako da včasih so ženske bilo normalno imele dolge lase, ne? In s tem pokrito, se pravi, srčno čakro. Moški dosti krat tudi. In tudi v bistvu Napoleonova vojska, ali pa ste še tudi, ko so naši fantje hodili v vojsko, so jih postrigali, ne? Se pravi, da je v bistvu, da so bili bolj obogljivi in da se sujejo dobesedno psihično, da dobro, vsi zrasejo lase, ampak v tistem momentu, ne, da si pač bolj obogljiv in očitno energijsko zgubiš tudi, pa eni malo bolj, eni malo manj, no, v bistvu pač seveda tudi od človeka, kako smo nekako energijsko. Tega fenomena, ko pa še pa nisem nikjer kakšne razlage zaznala, recimo, ko so moški oziroma tudi mladi fantje zdaj brijejo na balin kuglo, ne? Kako je pa s tem, ker si dejansko tudi ne vede in ne hote pristrižejo te antene, ne? No, tako da res zanimivo, koliko lahko kaj naredimo, kaj vse vpliva res lahko na naše počutje, na zdravje, ampak več ali manj mi v tem hitenju, ne, sploh ala zahodnjaki, sicer se spreminja, zdaj pogled na življenje počasi in tole zdravstvo, to je vse se mi zdi z nekim, da nič ni
zgolj slučajno, a ne, in zmer je tako nekaj propada, evo neko ravnovesje, na drugi strani se nekako porajajo nove zadeve, nove energije, novi pristopi, a ne, in sigurno bo tudi zdaj tako, tole zgodbo, a bi mogoče lahko še to v kakšnem času živimo, zdaj kratka, je, a lahko še to mogoče to preverjamo? To bomo pa zaključili. Aha, ok. Kako? Aha. Se pravi, te šejka v Dubaju so vprašali, kako vidi prihodnost svoje dežele. Tako je odgovoril. Lahko bi pa vprašali tudi župana, recimo Zreča, ali Celja, Ljubljana, ali bilo koga, pa bi verjetno odgovoril, če bi bil modr, tudi tako. Torej, moj ded je jahal na kameli, moj oče prav tako. Jaz vozim Mercedes, moj sin Land Roverja, vnuk bo prav tako še vozil Land Roverja. Ampak moj pravnuk bo verjetno spet jahal na kameli. Zakaj so bili vsi šokirani in začudeni? In obstaja, pravi, kar nekaj načel, ki že od veko maj določajo vse, prav vse. In evo potrditev, spet Majda, ko si rekla prej, zvezde in to, kako... Res, ko smo starejši, da res človek življenje vidi čist res in dojema čist nekako z druge perspektive. Torej, natančneje, težki časi ustvarjajo močne može. Močni možje ustvarjajo dobre čase in dobri časi rodijo šibke može. Šibki može pa ustvarjajo težke čase. Mnogi ne bodo razumeli, vendar blagostanje v naši deželi proizvaja parazite in nebojevnik. In ta permisivna vzgoja, ki otroci imajo samo pravice, nič dolžnosti, nič vrednot. Vemo, v katerem času smo, a ne, in da ne bo kar jutr se nič kaj ne vem, kaj spremenilo. Ampak vsak, če že pri sebi malenkost, pa še malo pri drugmu, se malček spremeni, čez noč ni seveda nič, ampak se verjetno da se ta cikel obrača, da bomo vse nekako, da bojo vse nekatere vrednote in spoštovanje in te stare vrednote pač nekako še živele, da ne bo vse samo ta materialni nivo, samo imeti, nič pa biti. Hvala za enkrat, gospa Slavica. Ura nam veselo bije, ampak imamo še čas za nove glasbene užitke. Izvolite. Pa ne znala na pamet. Oj, fanti!
Ja, bomo kar zaključili tale literarni del, z lepo mislijo v tej knjigi, ki je seveda danes tudi za vas tukaj na razpolago, ne? Oziroma obe knjigi sta danes. Ja, v bistvu glede na to, da je zdaj, ko se 8. marec pred vrati, bi rekla nekako obe za ceno ene, tako da... Bomo kasneje. Ja, bomo kasneje. Se zaključi literarni večer. Zaradi lepe besede obstaneš, zaradi lepe duše ostaneš. To je prekrasna misel iz te knjige. In dati energijo, dati srčni utrip in začneš razmišljati, pravzaprav obstaneš, ostaneš, lepa beseda, duša. Takšen je bil tudi ta večer, ampak ni bil še konec, spoštovani gostje. Pred nami je ta drugi del. Zdaj smo spoznali našo literarno gostjo. Veliko nam je povedala, ampak ona še ima ogromno stvari za povedati. Ura nam pa teče. In kako bi mogoče Juri rekel, malo se lahko posedamo, potem je pa treba iti delati, ne? Ja. No. Po vseh teh letih, kar smo tukaj v Skomarski hiši, je vedno v tem delu nastal tisti občutek, da smo že nekako povezani in da bomo se znali pogovarjati z našo gostjo, zato dajem besedo vam, dragi prijatelji. Slavica je pripravljena odgovoriti na vaše vprašanja, sprejeti tudi kakšno čestitko, pohvalo, vse to, kar nam je povedala, kar je tudi meni že takrat povedala s klobučkom, je zelo zanimivo, bi rabili kar nekaj ur, da bi to vse predelali. Ja, vsekakor pa tudi njeno glasbeno znanje oziroma igranje citer je tisto, kar pove njena duša. Izvolite. Kdo želi mogoče kaj vprašati, čestitati? Bom pa kar izvala spod Stojan. Slavico poznate. Ja, že kar dolgo. Da, vesela je, da ste prišli danes. Ja, tudi jaz, ja. Izvolite. Ja, en tak lušen, lep večer. S krasnimi pesmimi. Citre so tudi za me eno najlepših glasbil, ali pa mogoče kar najlepšo glasbilo. Dansko res, ta dva mlada muzikanta sta me zelo pozitivno presenetila. Tak, vidi se res ena taka povezava, ena taka srčnost, ljubezen, tak da. Krasno, jaz sem se imel lepo pa. Slavica, te pa želim še ena 7 knjig, najmanj. Ona si rekla, da se ti nikamer ne mudi. To se pravi, čas imaš, še veliko stvarjanja pa, da razveseljuješ ljudi in po domovih in na tak način. Res, in da bodo naši možgani čim dalj časa aktivni, da bomo čim dalj lahko skrbeli zase, ker v bistvu spomin oziroma demenca prizadene še najbolj naše svojce, manj kot nas, a ne? Oziroma ali še kakšne druge pridružene bolezni ali bog ne daj. Tako da mislim, da je nekako odgovornost vsakega izmed nas, a ne? Da res po svojih najboljših močeh skrbimo, da aktiviramo te naše celične povezave, a ne imenovane sinapse, da tako ali drugače, da bomo ohranili svoj spomin. V končni fazi, če gledamo naša generacija zdaj v tretjem življenjskem obdobju, da smo lahko tako hvaležni, da smo, oddelali smo nekje tisto pač do penzije in tako, da dejansko zdaj imamo nekako moralno dolžnost in privilegij, da se ne rabimo več ne vem kako silno naprezati, a ne? Ampak v prvi vrsti, da skrbimo za svoj spomin, da ohranimo sebe in seveda nekako delimo tudi naša znanja, izkušnje tudi z drugimi. Seveda na primeren način, da ne zdaj, kako smo pametni, kako da je to tako, ampak evo že barva glasu, ton glasu, da nismo preglasni, a ne? Da nekako, evo to, dosva super kombinacija, hvala Majda, jaz sem zmeri v želji, da bi povedala čim več, a ne? Prehitra, preglasna, tako da evo, da je super neko ravnovesje. Hvala lepa. Bi še kdo želel mogoče?
Zdaj, če ni, bom jaz mogoče rekla, mogoče kaj poznate, kaj počnete, oziroma bom jaz vas vprašala, kaj vi počnete, da boste ohranili svoj spomin čim dalj časa. Počnete kaj ali nič? Ali misli, kako en tip rekel, Srbija ali kako, da se prav Francozi živijo, ne vem, 83 let poprečna doba v Srbiji, pa 79, ta še manj. Pa prav kava zjutraj, vemo, voda, ne kava. Ampak kdo bi prvo kava, ne? Pa vemo, koliko je zjutraj kri najbolj gosta, ko se čez noč čisti, a ne voda. Telo potrebuje vodo, ne, ni kavo. Ampak prav v Srbiji pravijo, e pa, je veš, ga valjda neče. Torej, kaj naredite? A naredite sploh kaj, da boste imeli boljši spomin, ali tudi vi kar tako upate, pa manj, da ja, ne glih mene, no. Zdaj si bomo začeli lase dolge pušati. No, to je že dobro. Ja, pa, to, pa, to je že dobro stvar. Potem, kaj bi, kaj bi uživali, bilo dobro uživati, ker je glih take oblike, kot so naši možgani, dve polovici, leva, desna. Orej. Orej. Uživate kaj? Ja. Putit za veliko noč, ne? Vloki lecu. Tisto najmanjši. No, super. Tako da o neke krmec ali sprotno toč, da takole dnevno, ali pa če tu ne vsak dan, ampak naj bi bilo čim večkrat ene par jedrcev orehov, s tem naredimo ogromno za zdravje naših možganov. Seveda ne celo kilo, ker je to maščoba, ampak tudi naši možgani so maščoba, seveda. Potem kaj še? Ogromno pesmi, to bosta pa jo bilo mogoče povedala, ogromno pesmi poje v tem. Pri vsak hiši je, ampak se za nič po moje ne uporablja, kakor meni izkušnje kažejo. Glasba za spomen. Rastlina v glasbi, v velikih pesmi je omenjen rožmarin. Fantu dal je za spomin zeleneči rožmarin, pa čuda pesmi na to temo. Ampak mi mislimo, da punca mu dala, da je eno pozabu, ne. Ampak gledajte, statistika je v to, pa v tej knjigi opisujem, že če samo vohamo rožmarin, samo da ga ovohavamo tole, zihar ga imate kakšen tegelc doma v kevdru, ne, zdajle, no evo, tam stoji, ne. Ovohat sem tako malo, da se pomane, a ne, in v bistvu ta grenek von že v bistvu pozitivno deluje na naše možganske celice. Pa še malo nasmečamo, da ga vzpiskamo v kakršnikoli hrani, krumpirji, v solati, bomo tudi veliko naredili za svoj spomin. Ja, no. Pa druženje je zelo pomembno. Tako, druženje, radost, veselje, prekrivanje, ples. Še dalje je več druženje. Točno tako, točno tako. Se človek zahvira. Če bi še kdo kdaj kaj želel vprašati, če vgač bom pa povabila predsednika društva Kult Vladko Mohor iz Reče, da se nam pridruži gospod Brzdovnik. Bom rekla, beseda je vaša, ne? Ja, pa. Izvolite. No, zase pa že malo bolj se grelo tole not hiši. Tako, ja. Zdaj, če bi Amerikanci brali svetopismo, bi videli tam Samson in Dalila, ne? Ko so mu ustrigli, da se bi to vedeli, ne? Ja. Dobro, to za začetek. Hvala za vašo iskrenost, za to izkušnjo, ki ste delili tukaj z nami. Jaz bi učil samo to, ne, ta teden je bil svetovni dan maternega jezika, ne. Glejte, zdaj, tisti jezik, ki smo ga slišali, materni, je verjetno bil bolj kot ne v narečju, ne. Zdaj, tako so pač odhajne držali, tako ne, da smo pač se naučili najprej narečja. Kasneje, ko smo šli po šolo, pa seveda tudi nekega pravilnega, knjižnega jezika, ne. No, zdaj sem tukaj pri gospe Magdi, ki je bila učiteljica tukaj v osnovni šoli v Skomarju. Žal so to osnovno šolo potem tam nekaj 80 leta, tam počel več, ukinili in so se otroci vozili v Zreče, ne.
šola kot taka, pa mislim, da je tam nekje pol leto 1850, tam nekje v Zrečah je bila 1815, tu pa malo kasnej, ne, je prišla gor z Gombar. Pa tudi na Resniku je bila šola, ne. Danes, na Rakovcu. Tudi tam. No, tukaj le v najboljših letih je okoli 80 otrok hodilo to šolo. Danes pa ni 4-5 hodil v Zreče, ne. Tako vidimo, kako se čas tudi spreminja, ne. Ne. Zdaj, ja, no in Magda je tudi temu ostala tukaj v vasi, ne. Isto je hodila v službo v Zreče, ne. Hočem povedati, kako pomembna je ta vloga učitelja, ne. Tudi, da so v svojem okolju aktivni. Včasih veste, da so učitelji pač tudi igre, pač se tak, ne, malo nazaj, ne. Magda je tukaj te otroke, ki so bili, pač tudi tako združevala za razne priložnosti za vodovnikove, kak praznik, pa tudi sicer to lepo nedeljo, tako da je tako to vlogo učiteljice tudi tukaj potem skomali še naprej. Zdaj pa to, kar pa ste vi rekli, ne, debenci, ne, to pa je meni skrivnost pravzaprav. Zrečani smo poznali, vemo, da enega gospoda, pa ni treba, da ga imenujem, ki je bil doktor, strojnik. Non-stop je bil v tem, tudi ko je bil še v penziji, pa ga je doletela demenca. Jaz ne bi rekel, da je on zanemaril svoji možgane, ne bi rekel, ker ni. Zakaj? To pride sveto, mi vse ne bomo razrešili, ne. Zgodi se pa, ne. In to je zelo težka bolezen. Tudi predvsej primerov poznam taki, ki so zelo težki in teda smrt potem tista zelo hitro, kar hitro tudi pride, ne. Predvsem pa so pokaj svojci tisti, ki imajo, ki ne vejo, kako pomagati, ne. Zdaj, kako pomembno je pisati, ne. Dan se malo piše, ne, dan se piše SMS, ne. Lejte Vodovnik je bil človek, ki je zelo rad pisal. To ga je bil kar razganjal, ne. Kjerkoli je mogel, je pustil svoj pečat, ne, napisal, ne. To je bil, no, kasneje za to mizo pa smo tudi imeli ljudi takšne. Eno gospo, ki bi nekdo mogoče prisodil, da nima osnovne šole, ne. A vendar, ko je umrla mama, tistega dne je vsak dan svojo bolečino zlila na en škrnicl. Veste, kaj za škrnicl, ne? Ni imela zvezka. Papir, ki ga je vredno v trgovini dobila. In je tam gor napisala, vsak dan je to delala, ne, to bolečino, ne. Tako da je kasneje, so to nekateri opazili, so potem je prepisala in na stara leta je tukaj sedela, zelo betezna že, in je na koncu rekla, da je bila to župco imela. A vete, ne, tako prisrčna, ne. Magda prinesla. Ja, in Magda ji je prinesla župso, ne, ne seveda. Gledajte, nekdo bi mislil, da ta gospa, ne, pa ne, ona je brala, ona je tudi knjige brala. In se je tudi videl ob teh pesmih, katerega pesnika je imela rada, ne. Pa ni ona sam edinstven primer, tak en Gričnik je rekel, to je za mene bila terapija, rekel, jaz sem razmišljal najboljše, ne.
poezijo ne rešil. Ne. Tako da, ja, v današnji čas je sicer bolj hitel, bolj hitel. Ne. Poglejte, nekaj takšne preverjene stare metode, ne, jo, da še pa delujejo. Ne. To, pa de, to še pa, bi, ko smo že bili, ko smo že brez anten, ne, marsikaj še pa ne ujamemo. Joža ve, na kaki frekvenci, pa je tudi možno še marsikaj ujeti, ne, to, kar drugi, na nizkih frekvencah, to, kar drugi mogoče gre mimo. Vete, ne. Tako da tisti, ki smo malo bolj tak, nismo tisti tak prekrajšeni. Ok, da ne bom predolg, ja. Res hvala naši firmi, ki nam takole stojijo po strani. Veseli smo, da smo letos začeli. Ne? Tako je. Pa bi radi še kaj dobrega naredili, tako da upam, da bo vse šlo tako, kot pač si mi želimo. Zdaj tudi Herbert kaže, Maja se fajno zapela, vidim. Ja, bo pa. Ja, bo pa. Tako lepa je rad. Ja. Prava Slovenka. Tako, tako, ja. Ja, zdaj se bomo zahvalili naši gosti, ki je... Kar bolje, kar bolje, malo. Aha, ja, sej to. Kaj je to? Rožiš. Tako da je prosti. Rdeče so za punce. Ste pa za fanta. Spoštovani gostje, ampak Danica še ima eno pesem za nas, ne? Tako da ta njen del takole zaključimo, potem še bota pa naša dva mlada glasbenika zaigrala in seveda vabljeni v ta tretji del. Tisti končni zaključek bomo še pa naredili po tele pesmi naše literarne gostje. Sijaj, sijaj, sončo, če zna. Bomo krpeli. No. Okay. Thank you.
najlepša hvala tudi z moje strani in seveda strani naših obiskovalcev. Jaz verjamem, da si kar dala nekaj pravih napotkov in taka prava življenjska energija, ki veje z tebe, to je bil tudi tvoj namen. Moj namen pa je tudi, da se vam iskreno zahvalim za vaš obisk v tej stari hiši, v tem vzdušju, ki smo ga danes poskušali pričarati, da bi vas v tej pomladi razveselili, obogatili, tudi tiste, ki nimajo tiste frekvence, brez glas, ne? Ampak poskušamo na drug način, način druženja, veselja in seveda glasbe. Dobro bodite in srečno pot domov. Še prej pa naša glasbena gosta, Maja in Vlado. Ob koncu pa seveda vsi vabljeni v ta tretji del, kjer bomo pripravili manjšo zakusko. Jaz verjamem, da imamo tudi tisto, kar imamo vedno, Nada bo tudi danes pečena svinjska glava. Se že veselim. Tako da vsi vabljeni, danes imamo srečo, da ni snega, Slavica se je to zelo bala. Ja. Bom povedala še to, da je ta dogodek, kot smo rekli, sneman. Prav tako zapišemo članek, ki je v novicah. In pa v našem časopisu oziroma časopisu podjetja Weiler Abraziv. To je ta časopis izide vsake tri mesece in je tudi preveden v angleščino, ker gre v bistvu eni izvodi grejo v Ameriko, kjer je tam pač naš lastnik. Tako da ta večer je tudi medijsko podprt in vesela sem, da korakamo v novi sezoni naproti. Zahvalila bi se tudi moji ekipi, ki skrbi za vse to. Tudi danes, da smo opet zakurili, kar bi bil Juri tudi zelo vesel, ne? Da se tele cokle pa koši gor malo zagrejejo in tudi mi vsi ostali. Še enkrat najlepša hvala za vaš obisk in veselim se novih srečanj z vami. Pa dobro bodo. Naše življenje letno.
Navadila. Vam se zahvalila za povabilo. Z veseljem. Jaz tudi te hiše sicer nisem tako navajen, je kar novo, ampak neverjetno vzdušje. Pa kako ti spogovorjali? Ja, jaz sem na drugim bregi, Maja je pa tu doma. Ne veš. Ker z Boharine. Ja, nazrečam. Bi pa mogoče izkoristil tudi le možnost, zdaj, če glih pri besedi, jaz moje besede, niso tako sladke pa lepe. Sem kompliciran govornik, ne? Ampak redko ne daš možnost, da bi lahko pel tudi moje učiteljci. Možnost, da se vam zahvalim za vse. Veselje, da vas čujem. Hvala. Mogoče... Poploskat ne morem. Ja, ne problem. Mogoče besedilo, ko pa vem, nima nekaj, je pa zelo lepa melodija. In se jo poznam, jaz sem jo pelil včasih. Ja, tota še niste. A tisto ne, toto prejšnjo. Naslednjo vam čest posvečamo, ja. Je zelo lepa melodija in zelo velika glasbenica. Moja Mimšica, tudi še en aplaus. Svidenje, k malu
se bom.